Dobar dan. Dan. Danas je z nami Ana, vaša nova sošolka, ki smo jo že težko pričakovali. Nekaj sem vam o njej že povedala včeraj, danes pa bo sama se vam v živo predstavila. Izvoli, Ana. Sem Ana Kličem se Španj. Stara sem 13 let in sem iz Dolenje vasi pri Krškem. Učenci, danes bomo prvo uro namenili temu, da bomo Ani razkazali našo šolo in okolico. Se strinjate? Ja! In ji bomo zaželeli dobrodošlico. Upam, da jo boste lepo sprejeli, da boste se lepo razumeli in da bo nova sošolka se prijetno počutila med nami. Kaj praviš, Ana? Ja. Ne. Rada! Nec. Staš. Eva. Anika. Lana. Zorena. Eljaš. Rod. Ljubljanci ima 861 prebivalcev. Ima javne zgradbe, recimo kulturni dom, gasilski dom, pošto, gostilno, trgovino, železniško postajo, šolo. Mimo nje teče reka Sava, skozi njo teče potok Lanščica. Znana je po posadjarstvu.